storitve so jasno pokazale, da so naši programi zelo podobni in pričakujem, da bi bilo zelo modro, da bi poiskali skupne točke pri, se pravi, nadaljem razvoju občine Litija. Zagotovo pa nas v tem programskem obdobju čaka kar nekaj izzivov. Prvo je sama energetska kriza, kjer bomo zagotovo imeli poseben, se pravi, projektni cilj postati bistveno bolj energetsko samooskrbna občina v okviru, se pravi, porabe energentov javnih zavodov oziroma javnih inštitucij. Druga zelo pomembna prioriteta pri nadaljem razvoju bo, da se naše gospodarstvo čim bolj kvalitetno pripravi na črpanje sredstev iz programa pravičnega prehoda, v katero je vključena tudi občina Litija kot del zasavske regije. Na tretja zelo ključna naloga pa je nadaljni enakomerni razvoj občine s ciljem pozitivne demografske rasti in pa se pravi tudi zelenega trajnostnega razvoja. Tukaj je zagotovo ena od ključnih prioritet tudi razvoj turizma, ker smo v zadnjem obdobju naredili že zelo veliko, vendar naši cilji so tukaj še zelo ambiciozni, zato želimo za temi ukrepi jih nadaljevati oziroma bistveno pospeševati. Mogoče so tukaj teli ključni cilji geometrično središče Litija z reko Savo in pa rudnikom Sitrjevec in pa Oglarsko deželo kot ene krovni okvir tega zelenega trajnostnega turizma.